Evropski svet, ki ga sestavljajo voditelji držav ali vlad držav članic Evropske unije ter predsednika Evropskega sveta in Evropske komisije, zaseda v 10 različnih sestavah, odvisno od obravnavanih vprašanj. Svet za izobraževanje, mladino, kulturo in šport je sprejel politični dogovor glede novih priložnosti, ki naj bi nizko kvalificiranim odraslim zagotovile nove možnosti za pridobivanje spretnosti, znanj in kompetenc, ki so pomembne za trg dela in aktivno vključevanje v družbo. V svojem s podatki podprtem priporočilu poti izpopolnjevanja nove priložnosti za odrasle tako ugotavlja. V današnji družbi vsakdo potrebuje širok nabor spretnosti, znanj in kompetenc, da lahko v celoti uresniči svoj potencial, je dejavno udeležen v družbi ter izpolnjuje svoje družbene in državljanske odgovornosti. In danes se od nas na vseh področjih zahteva več. Raziskave dokazujejo, da ima več kot četrtina odraslih v Evropski uniji temeljne pomanjkljivosti v osnovnih znanjih in spretnostih. Zato so izpostavljeni večjemu tveganju brezposelnosti, revščine in socialne izključenosti, izpostavljeni so večjim zdravstvenim tveganjem in imajo manj uspeha na trgu dela. Tisti z več spretnostmi imajo daljšo pričakovano življenjsko dobo, lažje vstopajo na trg dela in se pogosteje vključujejo v izobraževanje, digitalno gospodarstvo in družbo nasploh. Tudi njihovi otroci bodo v izobraževanju dosegli boljši uspeh. Ministers also adopted today a council recommendation on a skills guarantee to help low-skilled adults in Europe increase their basic skills. Member states are responsible for making this upskilling offer a reality, but European funds are there to help. Zato svet državam članicam predlaga, da odraslim omogočijo napredovanje do vsaj srednje poklicne izobrazbe in pridobivanje vsaj minimalne ravni bralne in matematične pismenosti ter digitalne in druge kompetence, ki so pomembne za trg dela in dejavno udeležbo v družbi. Zato naj države članice oblikujejo načine izpopolnjevanja na 3 korakih. Prvi korak: z ocenjevanjem se ugotovijo obstoječa znanja in spretnosti ter potrebe po izpopolnjevanju. Drugi korak: zagotavljanje prilagojene, prožne in kakovostne ponudbe učnih možnosti, s katerimi zadovoljijo potrebe posameznika in potrebe lokalnega, regionalnega in nacionalnega trga dela. Tretji korak: potrjevanje in priznavanje pridobljenih znanj in spretnosti zaradi pridobitve kvalifikacije. Za izvedbo tega priporočila bo potrebno učinkovito usklajevanje in partnerstvo pri skupnih prizadevanjih med ključnimi deležniki. To pa so različni nacionalni organi, gospodarstvo, izvajalci izobraževanja in usposabljanja, organizacije civilne družbe ter odrasli učenci sami. Države članice ovrednotijo vse ukrepe in njihov vpliv na napredek ciljne skupine, rezultate pa uporabijo za oblikovanje učinkovitejših politik in reform. Nekaj predlogov pa ima svet tudi za Evropsko komisijo. Kaj so spretnosti in kompetence, kako jih razumeta OECD in Evropska unija in kako Slovenija, pa si oglejte v naslednjem videu.